Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Mozaik obrti in podjetništva. O marsičem smo že govorili v naših oddajah, predstavili smo že celo paleto obrti, današnja ura druženja bo posvečena vsem nam znani obrti. Ker vam ne želim takoj razkriti, o čem bomo govorili, bi vam za začetek povedala nekaj namigov iz znanih pregovorov. Iz te moke ne bo kruha. Nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Voda za obraz, vino za dušo. Gotovo se vam je že posvetilo, da bomo danes govorili o jedači in pijači, o gostinski obrti. In prav ta obrt je v naših krajih prenaša iz roda v rod. Naše studijsko gostišče sem danes povabila tri goste, ki prihajajo iz nam znanih gostiln, so gostinci z dušo in telesom, odlični kuharji, poznavalci vina in še bi lahko naštevala. V naše studijsko gostišče sem danes povabila tri goste, ki prihajajo iz nam znanih gostiln. Vsi so gostinci z dušo in telesom, pa bi najprej pozdravila gospo Faniko Sevšek, vam lahko rečem Fanika, ne, po domače, ki prihaja iz znane gostilne, to je gostilna Žolnir, je tudi direktor izobraževanja, ste pač končala kot direktor hrane in vina, drugače pa odlična in izvrstna kuharica. Potem pozdravljam Miho Senica, je sommelier, prihaja iz gostilne z več kot 100-letno tradicijo, če se ne motim, iz gostilne Senica iz Senovega, ter Roberta Blazinška, ki je k nam v Krško prinesel okus po Mehiki, prihaja iz gostilne oziroma oštarije Margareta, drugače pa tudi tako kot gospa Fanika, direktor hrane in pijače. Pozdravljam. Vse tri lepo pozdravljam. Čist na začetku, da malo razbijemo začetno tremo, bi vsem trem postavila enako vprašanje, zakaj ste se odločili za ta vaš kuharski gostinski poklic? Pa bi mogoče gospa Fanika kot najizkušenejša. Ja, res je, da že delam v gostinstvu več kot 37 let in če bi še enkrat zbirala, če sigurno bi še enkrat zbrala gostinstvo. Kljub temu, da je naporno, ampak ima svoje lepe in slabe trenutke, tako da z gosti mi je veselje delati in pa se pravim, če bi še enkrat zbirala, bi verjetno še enkrat zbrala gostinstvo. No, tako kot si že omenila uvodoma, ne, da izhajam iz gostilne z več kot 100-letno tradicijo. V bistvu sem bil rojen in celo življenje, celo mladost sem preživel enostavno z gosti, z ljudmi in sem se enostavno odločil, da mi to tudi najbolj odgovarja in sem pač ostal kot naslednik, peta generacija v gostilni doma. Pa, Robi? Zbiraš poklic, v danem, katerem hočeš dinamiko, neko druženje z ljudmi, potem je gostinski poklic nekaj, bom rekel, kar te lahko dopolnjuje v tvojem življenju. In v danem, pri meni je tako prišlo, zdaj 25 let in že nekaj, kako v danem ustvarjam v tem se gostinskem poklicu ali pa dopolnjujem, v danem je to, da te mora veseliti pač delo z ljudmi. To moraš sprejeti, to je pestrost, vsak dan nekaj novega. Delo mogoče skozi malo z adrenalinom, to skratka, potem te to v glavnem dopolnjuje in ti ne pride ta poklic v neko napora, ampak v glavnem skozi v neko veselje. Veselje, lepo. To je lepo slišati, ne? Da delaš z veseljem. Ponovno vprašanje za vse tri. V zadnjem času je na raznih televizijskih kanalih, poplava, kuharskih oddaj, na knjižnih policah srečujemo vse več knjig s kuharsko vsebino. Kako to vpliva na vaš poklic? Je to pozitivna stvar ali negativna? Kako komentirate? Ja, jaz mislim, da vsaka reklama, ki se dela na tem področju, je zelo dobrodošla, da se ljudje v bistvu tudi malo zaveščajo, kako se kaka stvar pripravi, da znajo najbolj cent. Hkrati pa tudi nas rinijo k tem, da dvigujemo nivo svoje kvalitete, da oblikujemo te naše krožnike na višjem nivoju. Gospa Fanika, no, vi ste tudi najbolj kot izkušena kuharca tudi bolj
gledate drugače na te stvari. Tako da. No, meni je, bom rekla, mi je všeč to, da lahko ljudje tudi v ozadje pogledajo, da ne gledajo gostinski poklic samo izpred točilnega pulta. Mogoče gledam zdaj občasno to, gostilna išče šefa, ne? Ampak v bistvu se mi kot gostinci ne bi mogli privoščiti take ekipe, ker to ne bi finančno preneslo. Recimo oni naredijo eno jed ali pa karkoli in potem, če ni dobro, zavrnejo ali pa še enkrat ponovijo, dajo v smeti in tako dalje. Mislim, da mi kot lastniki naših gostiš ne bi si mogli to privoščiti. Drugač pa meni je všeč, da ljudje vidijo odzadi, kaj se tudi odzadi dela in pa tudi, da bi v tej smeri potem mogoče lahko tudi drugač lahko cenili hrano. Ne, tako da po eni strani je to fajn, po drugi strani pa potem zahtevajo tudi od nas, samih gostincev, da nekje začnemo risati ali pa ne vem kaj po krožnikih. Dejstvo je to, da gost pride v gostilno, da se naje, to je prva zadeva. Če se pa on odloči, da bo prišel v lokal in si bo on naročil meni slow food ali kaj, on se mora zadrževati recimo 3 do 4 ure, da bo imel on toliko hodov hrane, da bo on lahko to pokonzumiral. Znamo mi to tudi narediti, ampak vprašanje je zdaj tudi kupna moč, kako to ljudje sprejemajo in kako se to gost odloči. To je kot neka visoka kuhinja potem že, ne? Mislim, točno visoka, to, no. Točno to, ampak naprimer dejstvo je to, da se more tudi v samih lokalih ločiti stvari. Ali je zdaj lokal, ki boš ti prišel recimo na malco, na kosilo ali pa kaj, ker si časovno omejen, ali pa prideš ti v gostilno, da hočeš ti vino in hrano imeti, tako kot smo se že prej pogovarjali, in pa tudi, da ti nisi časovno omejen, ker če si ti vzameš en slow food recimo, potem ne moreš ti dve ali pa v 2 urah biti gotov. Pa še Robi? Vsaka reklama, gledam, v prid gostinskemu poklicu, ne, tako tem, gledam, je dobrodošla, ne. Tako tudi recimo te vse, bom rekel, ste resničnosti šovi ali pa gostilna išče šefa ali pa če, še prej, ko so bile te oddaje, v glavnem je to, da se mogoče pri mladini, ki se srečuje v glavnem z vprašanjem kam pa zdaj naprej, je to pozitivno, ne? Ker tu vidijo eno svojo priložnost, mogoče da vidijo malo prej, kaj jih čaka v ekipi, ne? Ker kuhinja to, kar pa zdaj, to je timsko delo, v katerem moraš je sprejemanje velikih kompromisov, da prideš pač do enega spoznanja, kaj te v tem poklicu čaka. Uh-huh. In to je, bom rekel, dobro za nas, da tudi vidijo v glavnem, kaj se dogaja recimo v določenih lokalih, bom rekel, da se treba lepo truditi srano, da je to eno spoštovanje do nečesa, da en odnos do dela in vse ostalo. Tako da je, mislim, da je res pa, da je to ena modna muha, ne? Ki pač trenutno najbolj traja. Ne? Kako dolgo pa bomo pa videli? Pa, ker ste omenili, da se pač vse več ljudi, mislim, mladih odloča, kaj, kako, ker so spoznali ta kuharski poklic tudi z televizije, pa morda veste, če je kaj večji vpisova gostinske šole, ker vemo, da je bilo pomankanje tega kadra. Ne? No, jaz recimo, ker tudi imamo v glavnem pogodbo z srednjo šolo, ne? No, uh-huh. Mislim pa to, v glavnem vsekakor se je kuharski poklic se je vdignil poprašal, mislim, vpis v te oddelke, ne? Ampak zdaj so programi drugačni, kot so prej, ne? Prej so vse to združili na takar posebej, kuhar posebej, tako zdaj so pač gastronom, hotelir ali pa v glavnem so te smeri bolj združene, ampak popraševanje po tem, po kuharskih, ne, bom rekel, poklicih se je vdignilo. To se vidi, ne, malo v glavnem. Potem je pozitivna stran je, tega. Je, to vsi pozdravljajo, tudi, bom rekel, te strokovni predavatelji. Super. Gospa Fanika, glede na to, da ste že dolga leta kuharica, že več desetletij, ste preživela v kuhinje in še skozi kuhate, če se ne motim, je že več kot 30 let, krepko čez 30 let. 37. Tako, kmalo se bo 40-ka obrnila. Bi vas vprašala, je res, da te kuharski poklic kuhinja tako zasvoji, da potem nekako ne vidiš druge zadeve, ne vem, si
ne vzameš časa zase, ampak res si predan z dušo in telesom, kot sem na začetku omenila kuhinji. Ja, res je, kuhinjo moraš imeti rad. Kuhanje moraš imeti rad in da ga da potem vidiš na drugi strani zadovoljstvo gosta in naprimer, če je gost zadovoljen, potem ti dajo oni še več elana, da lahko si bolj uspešen. Je pa kuharski poklic tudi naporen. Zagotovo. Tako da tukaj so tudi noči in tako dalje. Zelo važna je priprava. Skratka, kuhanje je lepo, ampak je tudi naporno. Je neko ustvarjanje, neko, vsak dan se nekaj novega lahko... Ja, potrditev pa potem dobiš iz druge strani, kukaj rečeno, koliko so gosti zadovoljni. Zadovoljni, lepo. Robi, vprašala bi, glede na to, da sem predstavitvi omenila, da ste v naše kraje prinesli okus po Mehiki, kako to, da v Sloveniji je taka poplava restauracij, gostiln, ne vem, od italijanskih, kitajskih, indonezijskih, mehiških in tako naprej. Kako to, da je tako to zanimivo postalo? Vsak gostinc išče v sebi eno identiteto ali pa eno, v glavnem, en svoj, v glavnem, kaj bi rad nekaj, bom rekel, pokazal, kaj eno drugačnost, eno bo. Vse to, da v glavnem imamo toliko, to je mogoče tako, sliši se tako, ampak vsi moramo biti prilagodljivi, sploh pa na našem območju, tako moraš imeti vse. Ampak nekaj izoblikuješ eno svojo ponudbo, en svoj tist imidž hiše, da imaš nekaj mogoče drugačnost. Ne? Kajti fajn je, da vsaka svoj lokal, pa vsaka gostilna eno svojo drugačnost, kateri pač ljudje tistim zaupajo. In pri nas se je porodila ena taka zamisel, da v glavnem to združimo malo v glavnem s to našo kuhinjo, v glavnem seveda s pridihom domačnosti, ker v glavnem drugače ne gre, ker moramo biti podobni malo naši kuhini, našem delu in skratka je to prišlo do tega, da ponudiš zraven seveda dopoldne, pač ko so enostavne jedi pa malce kosila, da se pa popoldne malo preleviš nekaj drugega pa ponudiš neke drugačnosti in seveda pač to potem lahko tržiš in si narediš in svoj taki imidž hiše, ki ga potem v glavnem dopolnjuješ z raznimi, bom rekel, prireditvami ali bom rekel tako, da dviguješ neko raven gostinstva, da obdržiš neko tempo s časom, v glavnem, ki ga ima. Ste omenili s pridihom domačnosti. Mogoče je svojo izkušnjo čisto na kratko povem, sicer takrat, ko ste odpirali vašo gostilno, smo šli mi v Mehiko, tudi jaz, no, vem, da smo prišli k vam okušati mehiško hrano, vsi navdušeni, če bomo tako dobro dol jeli, bo super, v resnici je pa tam precej drugačen okus. Kot... Ja, to je to. To je bistvo, da mi nismo navajeni in vse naše, v glavnem, kar nekaj tukaj uporabljaš, moraš malo podrediti domačem okolju, potem pa dobiš en izdelek, ki je pač všečen v tej okolici in s tem se moraš dopolnjevati potem naprej, da lahko stoješ. To mislim, da je vse, da mi čisto ne moramo jeti v neko ekstrem, ker potem je to plus tega, da vsi imamo pa tudi radi, da ohraniš nekaj svojega avtohtonga, domačnosti ali pa to, da moraš še to zraven družiti tega. Mm-hmm. Ali smo Slovenci pozabili na prisne domače jedi ali je morda to, da je, tako kot ste omenil, poplava teh tujih kuhin postalo modno? Ne, na te naše avtohtone jedi ali pa vodljani, ki izhaja, znaš, to sploh nismo pozabili. To je mogoče tako. Vse to vi v glavnem zraven more biti, družiš kmenijo ali pa popraševanje, vsak pravi, ja pa imate to, ampak zdaj pa se moraš nekje znajdeti, ne, in v glavnem ponuditi še malo drugačnost zraven teh jedi, ki pač so iz našega področja, ki prihajajo, pa potem je tako v glavnem, da vedno gost ima vedno svoje želje, če uspeš še kaj zraven dodati, je to boljš, bo ponudiš, v glavnem, če se gost da svetovati, je to veliko lažje potem, ne? Ker ga, bom rekel, lažje potem razvajaš, ne? To, kar pač nudiš. Super. Miha, hrana in pijača gresta z roko v roki. Prej sem že omenila par rekov, pa bi morda še zdaj enega.
Riba mora trikrat plavati, prvič v vodi, drugič v olju, tretjič v vino. Zakaj je tako pomembna pravilna izbira pijače ob jedi? Ja, jaz mislim, da v bistvu se mi že skozi borimo, da bi naj bilo vino hrana. Ne? To je dopolnilo v bistvu vsaki jedi. Ne? In mislim, da je zelo, zelo lepo lahko odvigneš raven tega svojega krožnika z enim dobrim požirkom enega dobrega vina, ki se recimo zelo sklada s to hrano, ki jo v bistvu imaš na krožniku. Ne? To, če bi hotel recimo karikirano reči, težko bi, ne vem, jedel neko pečenko, pa zraven pil neko sladko vino. To se pravi, da enostavno je treba vedno hrani prilagoditi. Če piješ vino, moraš prilagoditi v bistvu jed in vina tako, se mora skladati. Tako. In če se to sklada, je v bistvu tudi občutek zadovoljstvo, ta sitost naredi čist neki druga, zelo dober občutek. Tudi velikrat recimo se uporablja tudi vino v kuhi, da ga prikuha zram, recimo pri kakih omakah in tako naprej. Ne? In potem recimo, če to vino piješ zraven te hrane, v bistvu to občutiš, da je ta zadeva povezana. Zato jaz mislim, da je to kar recimo prava stvar, da bi ljudje mogli več piti vino zraven hrane, kot pa recimo druge stvari, če že pijejo tem podobne reči, recimo alkohol, ne, bi bil vedno vino na prvem mestu. Ampak pravilno izbrano vino. Pravilno izbrano vino, tako. Na začetku sem omenila, da ste somelje, se sta tudi ostala moja gosta enako, s tem, da sta še zraven malo dodala tudi hrano. Bi lahko našim gledalcem omeni pač obrazložili, kaj je to somelje, kako priti do tega naziva? No, sommelier, to je v bistvu vinski svetovalec, v bistvu, ki svetuje vino k hrani. V bistvu, to je zelo povezana zadeva. Jedilni list, kater se dopolnjuje z temi raznoraznimi vini. V bistvu, ta naziv dobiš, recimo, se prijaviš na te določene tečaje, ki so razpisani v teh raznih strokovnih literaturah gostinskih. V bistvu lahko rečem, da je to zelo, ena zelo zanimivih stvari, to, kar sem jaz doživel na tem tečaju, je nekaj neponovljivega. Tu lahko rečem, da vsak dan se spomnim. Poskusili smo vsa vina svetovna, probali s hrano, z vsemi zadevami. Tako da v bistvu dobiš na tem nivoju ogromno, ne? V bistvu nega splošnega znanja, kako recimo priporočati vino k hrani, v bistvu v nekem, bi rekel, v enem takem širšem smislu. Potem si pa izdelaš neko sliko na lokalnem področju, tam, ko delaš, ko poznaš lokalne vina, ki jih nudiš in recimo to hrano, ki ponujaš v lastnih gostinskih prostorih. Tako da smo tu v bistvu vse te zadeve, smo že tudi malo sprobali in tako naprej, čeprav pa mogoče ni glih preveč popraševanja potem, so v bistvu bolj te zadeve danes nekako vezane na ta čas, koliko časa si ljudje vzamejo, da pridejo v restauracijo nekaj pojesti in na kak način. Ne. In kakšno potem poslanstvo se nadeja? Ja, poslanstvo, kaj bi rekel, tako kot sem omenil, da je recimo povezati vino, hrano, v bistvu narediti jedilne liste, ljudem priporočati. Kot neke vrste svetovalec potem. Tako. Pri izbiri. Tako, vinski svetovalec pri izbiri hrane. Pa za to izobraževanje je potrebno imeti neko, ne vem, izobrazbo v stroki ali ni to pogoj? Jaz mislim, da je zelo fajn, ne? Če imaš izobrazbo, razen so tudi ljudje, ki so v bistvu izobrazbo pridobili z svojim delom skozi leta, recimo v tem poklicu, ampak enostavno je tukaj tudi fajn, da imaš kakšne tečaje že prej, recimo na Riške, okrog vina, okrog senzorike, da se v bistvu spoznaš, tudi moraš malo vedeti o stvarih, o mesu, o prilogah, o omakah, se pravi, nedvomno mora biti tukaj neko predznanje, ne? Pač na kak način je dobljeno, je pa... Mogoče lahko še povete, koliko časa traja to izobraževanje, pa jaz, za tiste, ja, ki bi morda to želeli postati, kje se opravlja? Ja, recimo, jaz osebno sem upravljal ta tečaj v bivšem telem dvorcu Impelca.
zadevo organiziral v vinogradniško društvo Students. Mislim pa, da je to trajalo kar en mesec. Dober mesec. Dober mesec je trajalo vse skupaj. No. Mislim, da smo imeli celo dvakrat na teden, smo imeli ta predavanje in tako naprej, potem pa razne senzorike, pokušne. A ste tudi odšli kam seveda. Si pogledat kaj? Tako. Tudi tuje države? Ne, to pa ne. Slovenija to pa ne, to bi bilo popolj predrago, ker je že tako enostavno, to ni tako poceni varianta, ta izpit je le nekaj vreden. Ne. Pa mogoče bi še vaje dva vprašala, ker smo prej omenili, da imate vi pa še dodatek, tudi hrano, kako je pa to izobraževanje zgledalo mogoče gospa Fanika? Če na to izobraževanje, da se mogoče navežem na senicata, to je pa poznavanje hrane recimo, potem pa dopolnjuješ se s izborom vina. Če bi pa mogoče še lahko povedala to, da najboljši somolije nastane tudi takrat, kadar on tudi ima svoj lastni vinograd, da on naprimer spremlja od samega začetka, kako vino raste, kako se vino škropi, kako nastanejo razne bolezni in tako dalje. In potem na osnovi tega on lahko še bolj spoznava vino in ga tudi bolj priporoča ljudem. Naše poslanstvo glede izbora jedi je sledeče. Naprimer, hrana se zbere, recimo, da je izbran meni iz petih vhodov in s tem potem tudi določimo, kakšno vino zraven paše. Dejstvo je pa sledeče, da naprimer že vedno so rekli, da belo vino, belo meso, rdeče vino, rdeče meso, to je eno splošno tisto pravilo, ki ne bi držalo za to. S tem pa, da smo pri nas v sami Sloveniji dvigli kulturo pitja in tudi gostje in pa samo populacija ljudi zelo dobro pozna vina, tako da naprimer imamo tudi čudovita vinska področja, ki oni izredno želijo imeti to vino pri tej hrani. Tako da mislim, da kultura pitja se je pri nas zelo, zelo dvigljena in poznavanje vina iz strani gostov je zelo veliko. Tako da zahtevnemu gostu je težko zagotoviti dobro vino, če nimaš ti svojo hišo založeno se z dobrimi vini. Dobrimi in kvalitetnimi. In kvalitetnimi, predvsem pa to. Pa naj boš tudi zelo velika paleta. Danes se ne pijo več vino na litre, na štefane, ko so včasih pil, ampak to se pije počasi, to se pokuša in po kozarčkih.
Gospa Fanika, prej sva z Robijem se pogovarjala o tujih kuhinjah. Sicer on je rekel, da ni tako moderna, ampak da pač je tako ratalo, da se tudi poplava teh tujih kuhinj v Sloveniji. Slovenci imamo zelo dobro kuhinjo, če se ne motim, ki bi bila lahko v tujini tudi nek prepoznaven znak Slovenije. Ker vem, da ste izvrstna kuharica, prisegate na slovenske jedi in v svoji gostilni tudi te ponujate. Nam lahko poveste, katere jedi so tiste, na katere bi morali biti Slovenci ponosni? Če se mogoče navežem na Robijo, meni so všeč izzivi teh različnih kuhinj, in italijanske in mehiške in ne vem še kakšne se vse spomnimo, to je zelo lepo. S tem pa, da mora biti ta kuhinja recimo locirana tudi nekje na eno pozicijo ali pa na eno, ja, v bistvu pozicijo, da je tudi gostov dovolj, da to oni sprejmejo. Je pa dejstvo, kakor ste že omenila, jaz pa imam rada te kuhne, jih rada probam, ampak sem pa pristaš naše domače kuhne, naše slovenske kuhne. S tem, da pa pri nas v lokalu recimo, ko imamo, tudi zelo, zelo veliko dajemo poudarka na domačnosti. Vse stvari, ki jih pripravljamo, ne bi bile na domač način pripravljene in pa nekje pristne oziroma iz te naše okolice, ki jo imamo. In katere so tiste jedi? Lahko začnem pri štruklih, lahko začnem pri domačem kruhu, lahko začnem pri domačih rezancah, ki so recimo rezani ne na stroj, ampak na roko. Paleta raznih sladic in tako dalje. Ker se pa mesa, ker je pa mesnih zadev, so pa razne telečje obare, ajdovi, žganci, poudarek je pri nas na Dolenjskem na ajdi in zelo so popularni ajdovi izdelki. Ne smemo pozabiti tudi kakšnega dobrega odojka iz naše okolice, domača kura z domačimi mlinci, rdečo dušeno zelje. Skratko, to so vse te stare zadeve, ki so jih že recimo pred tolikimi leti v gostilnih kuhali in to prihaja spet nazaj na svoje tirnice, če temu tako lahko rečem. V Sloveniji imamo kar nekaj, no, ne kar nekaj, ampak nekaj zaščitenih slovenskih jedi, kot so, ne vem, kranjska klobasa, gibanica, prekmurska. Je mogoče za naše posavsko območje tudi kaka jed, ki bi lahko bila tudi kot neka zaščitena blagovna znamka? No, v Prekmurju, kot se omenila, imajo gibanico, potem v Beli krajini imajo njihovo tisto pogačo, kranjsko klobaso in tako. Jaz mislim, da bi se mogli tukaj nekje zauzeti in bi naredili eno ali eno potepačo, recimo skutino ali mogoče nekaj izajde. Skratka, eno jed, ki bi jo mogoče tudi mi lahko zaščitili, če bi bilo dost volje iz nas vseh gostincev skupine. Zelo zanimiva ideja. Miha je tudi predsednik gostinske sekcije, tako da na znanje, pa gremo v akcijo. Predloge pa. Mi imamo zelo veliko razne otvoritve in tako dalje in naprimer verjetno mladi ljudje ne poznajo, ampak copna lob, če rečem, je to ena jed, ki se je včasih delala na loparju, ko si ga potem dal v krušno peč. In v bistvu ljudje so copna lob jedli, ko so prišli iz njive, recimo ob šestih so šli na njivo in potem so prišli domov in jim je mama to recimo naredila, tale copna lob, tako da to je v bistvu ena hrana revnih, ampak trenutno prihaja v zagon nekaj dobrega. Super. Katera pa je vaša najljubša jed oziroma katero najrajše pripravite? Jaz zelo rada eksperimentiram z mesom, zelo rada delam omake, drugače pa delati moram po vse. Pa vajna najljubša jed, ne mislim v gostilni, ampak tako na vašem krožniku. Ja, jaz najraj vidim na svojem krožniku, če je kaka riba, ne? Ali pa neka morska jed, lahko tudi smislo kot hladne predjedi, nekaj v tem smislu, to bom najrajši. Pa Robi? Ja, mačkaj je to odvisno od letnega časa, ne?
predvsem. Drugače pa testenine v glavnem na razne in razne načine, ker to mi je malo iz stroke, mislim, tako malo iz teh mojih, bom rekel, receptov in vse ostalo, s kom vse se družijo, tako da tu bom rekel tako, brez praženega krompirja na našem koncu ne gre, ne? To je tako, da... Obstaja tudi društvo, ne? Društvo, ja, tako da mislim, da smo, bom rekel, mi na, bom rekel, področje, ki imamo, bom rekel, veliko poudarka na krompirju in jedi iz krompirja je ogromno, ne? Tako da, bom rekel, so tudi meni všeč prvenstveno. Mislim pa, da vsaka jed se druži, kaj se jim zelo mesno jedi, da je krompir priloga, pa mora nekaj tudi zraven biti. Ne? Gospa Fanika, vas kot brez skromnosti lahko vrstim kot odlično in izvrstno priznano slovensko kuharico. Če pa pogledamo malo naokoli, pa v kuhinji prevladujejo predvsem moški, predvsem tista znana imena, tako v Sloveniji kot v tujini. Zakaj mislite, da je temu tako? Če se spomnimo leta nazaj, kar lahko kakšna desetletja, je bil kuharski poklic razvrednoten. Bilo je rečeno, ja, če za nič drugega ne boš, boš pa kuhar ali pa natakar. Mislim, da so se te cajti zelo spremenili. In dejstvo je to, če ti vzljubiš poklic kuharja in postaneš dober kuhar, je to lahko veliko veselje. Da se pa trend moških zdaj bolj uvaja v kuhinji, je pa mogoče promocija tudi teh resničnostnih šovov in v tej smeri to, da se pač odločijo za kuharski poklic bolj moške kot ženske. Pa tudi iz preteklosti, iz zgodovine so tudi bili moški, so prevladovali, ali so morda moški boljši kuhari, ali se bolj temu posvetijo? Ali... Mogoče se posvetijo bolj temu, ampak pridala bi to, da naprimer brez ene ženske roke v kuhinji pa ne gre. Moški so lahko, oni lahko ustvarjajo, imajo super ideje in tako dalje, ampak ženska roka pa vedno mora biti v kuhinji, ker drugač ne vem, kako bi bilo. Kaj pa vidva porečete na to, so moški boljši kuharji ali so ženske boljše kuharice? Oziroma dopr vas doma v gospodinstvu? Kuha. No, jaz pravim tako, ne? Vedno je ženska skrbela za kuhno, za štedilnik, ne? In kaj se bo dal na mizo. In je v bistvu to postala ženska rutina, ne? Tako da, in enostavno, zdaj so se pojavili pa moški, ne? Oni morajo pa bolj razmišljati, kaj dajo noter v lonc in zato je zdaj ta uspeh nas moških. No, jaz lahko tudi rečem, ko smo na dopustu, tudi rad kaj primem sam, pa kaj skuham. Pa gotovo je to zelo okusno, ker je to zelo redko kaj, daj. Ne? Redko kdaj je, treba se zelo potruditi. Ne? Kaj pa robi? Mislim, imam to eno mišljenje, da je to mogoče malo modna muha. V glavnem, ker moški imamo tak ego, da se radi izpostavljamo bolj, ne? In to je mogoče tale ena bila prilika, v glavnem, da se v kuhni dokaže tudi moški. Ne? In v glavnem se malo izpostavljamo, medijsko in vse ostalo in to je šlo v prid temu času, ki je zdaj. Drugač pa vemo za nazaj, da so, mislim, oba dva spola v kuhni enako vredna, da se lahko kosata med sabo. Tukaj imamo v Sloveniji veliko priznanih kuharic, ki so, bom rekel, z enakim statusom, kot pa recimo tudi drugi mojstri kuharja. Tako da mislim, da je to prav, v glavnem, da pa so tudi moški pokazali, da znajo ustvarjati in vse ostalo. Se pa strinjam z gospo Faniko, da brez ženske roke v kuhni ne gre, ker to je en občutek, bom rekel, neke varnosti. Potem takem razumem, da se kuha pri vas doma ženska roka najbrž. Ja, jaz doma ne izpostavljam. Ni potem to službena dolžnost. Ja. Miha, prej smo govorili o vinih, povedali ste, da je pomembno, kakšno vino pijemo ob določeni jedi. Nam morda lahko več poveste, kako pa se to vino postreže? Ja, pri vinu je zelo pomembno, v bistvu, ko imaš neko naročilo, ko ti gost da neko naročilo, da mu pač ponudiš taka in taka vina, za katere veš, da bi mu pač teknila zraven te hrane. Sedaj je tle pomembno potem predstavitev, treba v bistvu to vino predstaviti,
Zato vino treba seveda potem natočiti v prav kozarc, tudi odpiranje te steklenice, recimo, je zelo pomembno, da je na prav način v bistvu odprta, da se v bistvu to vino tudi preizkusi, predno se ga gosto da, v bistvu strani someljeja, recimo, mora biti vino probano v bistvu tudi zamašek. V bistvu ves ta postopek mora teči po nekem tem protokolu, tako da v bistvu gost dobi res tisto, kar mora biti. Vinski poznavalci radi rečejo, da je smrtni greh, da vino postrežeš v plastičnih kozarcih. Je res to tako pomembno? No, vidim, da so vsi trije debelo me pogledali. Jaz sem seveda zagovornik, da vino mora biti v kozarcu, ne? Sploh v naših lokalih. Ne? Da si nikakor ne bi mogli prvo, da bi to vino stregli kako drugače. Ne? Ampak je pa treba vedeti, da so pa določene zadeve, ki so razne prireditve, veselice, tam se pa velikrat vidi, da je vino tudi drugač postreženo kot v steklenicah, kar je mogoče tudi nemogoče zagotoviti za tudi ljudi, recimo, neke kvalitetne steklene posode. Pa ima potem takem vino drugačen okus? Ja, seveda ima. Vino pričara okus, tudi kozarec, tako kot recimo tudi ena dekoracija na krožniku pričara tudi okus hrani, ne? Tako da mislim, da vino pa steklo, da to je povezano zelo. Ne? Vidim, da ste v studio prinesli par kozarcev, sicer vsebine ni, ker smo na delovnem mestu, tako da se ne sme zaužiti, pa bi nam mogoče lahko malo več povedal, za katero vino se uporablja, ne vem, določen kozarec, pa kakšen je bonton pitja vina, bonton nazdravljanja, kako se nazdravlja. Slišala sem, da se šampancem ne nazdravlja, ne vem, drži to, mogoče, ja. Če lahko. No, ta prvi kozarec je v bistvu šampanjski, ko smo glih pa šampanjcu. V bistvu vsak kozarec ima svojo obliko glih zaradi tega, da dobi gost, se pravi stranka, čim več od tega vina, to se pravi tudi nekih arom, bukejev, vsega, ne. Koliko smo rekli, prvi kozarci za penino in s penino se ne nazdravlja, ker s tem v bistvu te mehurčke, ne, ki so jih pridelovalci penine komi spravili v to vino, jih v bistvu streseš z nezdravljanjem ven. Ne. Naslednji kozarc je za rdeče vino, to bi rekel, za temna rdeča vina, taka bolj polna. Na našem področju bi iz njega postregli kako modro frankinjo, recimo. Ne. Kakšno staro, recimo, kako... Ni primeren kozarc za cviček, naslednji kozarc bi bil recimo za cviček, ne. Ta malo manjši pa za bela vina. No, čist prvi pa degustacijski, ki se pač uporablja pri raznih degustacijah ocenjevanih vin in tako naprej. Kako se pa nazdravlja? Zdaj, z nazdravljanjem pa tako, ne. Če imaš tak kozarc, ga moraš prijeti v glavnem za peclj, ne. Peclj je površina, kje se kozarc drži, nikakor ne. Z roko ne smeš prijeti te čaše, ker s tem tudi vplivaš na temperaturo tega vina, ker vino mora biti seveda postreženo pri pravi temperaturi, odvisno, katero vino se pije, se pravi rdeča, temnejša vina, višja temperatura, do belih penina, recimo od 5 stopin. Ne. Slajša vina so lahko tudi malenkost bolj visoka temperatura, da doživiš več teh okusov sladkorja in vsega. Nazdravljanje pa tako, kot sem rekel, za peclj in tako, da v bistvu, da je en tak, bi rekel, nežen zvok, ne, da je to neko ropotanje. Ne. Pa se nazdravlja, ne vem, za vsak požirek ali se enkrat nazdravi? Jaz mislim, da se to enkrat nazdravi, recimo z enim vinom, zdaj, če je to nekako ena zaključena družba, ki traja dlje časa, seveda večkrat tudi nazdravlja, seveda obmenjavi vina, recimo pa obmenjavi neke hrane, za vsak nov začetek, recimo. Kako pa je za aperitivi? Ja. Se postreže tudi vino kot aperitiv? Za aperitiv se je pojavilo tudi v zadnjem času. Velikrat se ljudje posegajo po penini, tudi se priporoča penina za aperitive, ali pa mogoče tudi kakšna predikatna slajša vina. Predikatna vina, mogoče malo več, kaj to je? Ja, to so pa recimo vina poznejših trgatov. Ta vina so ponovadi tudi polnjena v manjših steklenicah, tudi, lahko rečem, do cenovno dražja. V bistvu, to so posebne trgatve,
In ima ta vina tudi seveda svoj poseben čar, več sladkorjev in tako naprej, drugačnih okusov. Bi preostala gosta se strinjala s povedanim? Ali imate še kaj za dodat mogoče? Mogoče Robi kaj za dodat. Ja, ne vem, mislim, da je bilo že vse veliko povedano. Skratka, v glavnem kozarce jaz vedno opozarjam, ne, da ima za to pecelj, da za njega držimo. Ne. Ampak to vidimo v velikih krogih, tudi na višjih ravneh, da vsi radi držijo v glavnem za bučko, da grejo, se bojijo, da ne bi da grejo, tako. Zaradi sigurnosti. No, sam tukaj bom se prej nazaj v glavnem navezal. Takrat, ko smo omenili v glavnem vinske svetovalce pa food and beverage menedžerje. Mm-hmm. Ko enkrat stopiš v ta klic, v ta noter, to ne neha. Ne. To moraš dopolnjevati, ne? Kaj ti vsako leto ima svoje zakonitosti in če to ne spremljaš vsako leto zraven sproti, ne slediš, v glavnem te čas povozi. Skratka, to je v glavnem bistvo vsega tega našega poklica, da v glavnem ti lahko spremljaš vino, z njem ugotavljaš, s kom se druži, s katero hrano, da gre zraven. In moramo reči, da tako, vsaka steklenica ima svoje življenje. Ne? Zato je tisto, ne, da mi v glavnem serviramo v glavnem to vino gostu, ga probamo, mislim, zamaše, ko vonjamo, organoleptično ocenimo, ali je to v glavnem je korektno vino, je za postrežbo. Skratka, to je to. In poslanstvo someljeja je v tem, da v glavnem se skozi seznanjuješ z novimi v glavnem vini, ki prihaja na tržišča, slediš njihovo v glavnem, bom rekel, kvaliteto in to. Potem je to lažje. In zapravim, in tisti, ki imajo pa še plus, ki so pa vinogradniki zraven, v glavnem to lahko svoje oplemenitijo na svojem vino, v glavnem dodajo vse, kar pač pripomore k temu, da vdignemo to kulturo, pitja in to vse. Ampak, jaz pravim, s tem, ko je Slovenija pridobila s tem sekcijam za vinske svetovalce in food beverage menedžerje, v glavnem se je raven res vdignala na visoko raven. In to nam tudi potrdijo tudi drugi, ne, ki nas obiščejo. Potem takem se ne strinjate z novimi predpisi, ki zahtevajo neke določajo neke pogoje glede točenja odprtega vina, kar ste omenili, da je tudi pomembna embalaža, ne vem, steklenice, oblika steklenice pri postrežbi vina. Ker zdaj pa vemo, da tih odprto vino so pač neke omejitve, ne. Se ne mora več kar tako v Štefanih, kar ste rekla, točiti. Oziroma lahko se, ampak so vse neke omejitve. Ne? Omejitve, ja. Dejstvo je to, da na primer vina se zdaj več toliko ne spije, kot se ga je pilo prej. Vino se pije po kozačkih, vino se pije kvalitetno. In zakon je svoje naredil in jaz mislim, da tudi tako mi ne moramo napram zakoni. In če nam oni nekaj, če nam država nekaj predpiše, se mi moramo tega držati in žal je tako, da pa gremo naprimer s temi cementiranimi kozarci v gostilne, ki so za pitje dobrega vina, mi ni najbolj všeč ali pa verjetno, da večina nam ni všeč, da pa za šankom gremo pa pretakamo iz cementiranega kozarca v necementiran kozarc, se mi pa zdi nekje ena nelogika. Še to bi vprašal, koliko se pa natoči lahko vina poven do roba ali kako? Ne. Zgleda, ne? Ne. V glavnem primerno velikosti kozarca v bistvu nekako zdaj nekje do en deci, ne, se natoči v kozarc, ne glede, koliko je kozarc veliki, ne. Ker ta drugi je kar je ogromen. In zdaj, če bi tukaj natočil, recimo, še pol ne bi natočil več kot 2 deci, ne. In to je mogoče za gosta, mogoče ne zgleda najlepš, ne. Je pa bolj priporočljivo, da se to vino večkrat natoči, ne. Če imaš eno skupino ljudi, sedi za mizo, ki jih strežeš, recimo, z neko hrano in jim seveda to vino jim moreš natakati in jim pač večkrat natočiš. Nekdo spije več, eden pa ne bo spil nič. Ne? Tako da je v bistvu treba opazovati miza, gostje, to je živa zadeva in enostavno je treba dihati z to mizo, katero strežeš. Kaj pa porečete na to? Po letnem času je bilo govora, da gostinci ne smete preveč točiti, da morate imeti merilne kozarce. Te legli niso merilni. Ja, in to je problem, ne?
Ne more gost recimo gledati, kako boš ti v deci kozarc natočil vino, pa mu tak lep kozarc pretakal vino. Jaz ni estetsko, kdo, ne? Ni estetsko. Na to predpisuje tisti, ko pač niso v tem našem fogu. Niso sommelieri. Ne poznajo raven tega. Se pravim, mislim pa, da dobenem gostincu ni v naravi to, da bo ugotovljal ali pa manj natočil. Vedno več na to. Mislim, to je pač tisti, ki gledamo malo drugače mogoče na to gostinstvo, ampak v bistvu pa, da pa nas pišejo zakoni, tisti, ki se pač moče glih ne zastopijo v tiste stvari, ki bi se mogli. Ne. Temu se reče, da papir vse prenese. Ja. Tako je, ja. Robi, Miha je govoril o serviranju vina, kako pa je s serviranjem jedi? Ja, serviranje jedi, to je, bom rekel, se tako zelo nasplošno, če rečem, moramo se obračati, v glavnem, kaj nam je dano, v glavnem, v tistem trenutku pri malcah nimamo časa, bom rekel, se prepustiti nekaj pravilnosti, ampak tako pri malcah je važno, da so čim hitreji.
pri kosilah je že v glavnem drugače, da daš poudarek, da je lepo pripravljen pogrinjk, v glavnem, da se postreže. V glavnem bistvo je, da gosta, ki je pri nas ali pa za mizo, da ga ne motimo. Postrežba mora biti nemotena, elegantna, v glavnem, da ga ne ostrašimo, ko postavimo krožnik, da ne zaropoče. V glavnem, ko se v stiku z mizo postavimo, ve se pravila, kam gre solata, kam gre glavna jed, kako mora biti v glavnem tudi iz kuhne prenešeno. Ampak časi nam narekuje, da v glavnem imajo čez dalje manj ljudi časa za te naše v glavnem obroke, ki jih zdajmo in vsi jih sam hitijo. Ko juho jejo, že pravijo, hiter glavno jed preneste, da bomo čim prej šli in to je to. V glavnem, ta tempo časa nas je malo povozal. Če nam pa zaupajo, v glavnem, bom rekel malo svečane obroke, kakšen banket, v glavnem kakšen slow food, tam pa pride do izraza tista postrežba, v glavnem, ki mora biti, bom rekel, po nekih naših, bom rekel, v glavnem pravilih, standardih, v glavnem, da je to vse lepo, da prihajamo z desne strani, da serviramo z leve. Vemo pač, kje so tudi kozarci, v katero vino gre, v katero kozarec, bom rekel, pri postavitvi, od vodnega do, bom rekel, zadnjega predikatnega kozarca. Skratka, tam je potem pride do izraz in znanje tistega gostinca, ki pač te goste gostin, kateri mu zaupajo tašno eno, bom rekel, eno pogostitev, da izrazi, mislim, da pokaže, kaj je važno pri postrežbi, ne, tega. Tako da jaz mislim pa, da je tudi, bom rekel, vsak gost, ki pride, če ga počaka lepa miza, ne, bom rekel, dekorativno, primerna temu letnemu času, da damo malo poudarek to, je tist prvi vtis, ne, ki ga gost dobi, ki pride v glavnem v lokal, ne, pač se sede, je to že en velik plus. Potem so lahko mogoče tudi majhne napake, ampak odvaga tist prvi vtis. Ne. Ker v glavnem tisto pravilo, da gost je kralj, mogoče pri meni ne drži, ampak ne se počuti kot kralj. To je boljše. Ne. Potem je tudi okus boljši jedi, če je lepo postreženo. Zagotovo. Zagotovo je boljše, ja. Ker oči vidijo, ne? Pač tudi neki... Včasih pravijo tako, da gosta prvo začne se z očmi jesti, potem pa nadaljuje se s nožem in vilco ali pa pač kar mu je, kaj si je naročil. Ne? Tako da prvo je pogled, potem pa okus in nadaljevanje temu. So mogoče kakšne modne zapovedi pri serviranju? Vem, da ko prideš v kako gostilno, vidiš, niso več tisti klasični krožniki, so, ne vem, večji, različnih oblik. Očitno je to neka modna muha. Zdaj, eksperimentiramo zelo veliko, ne, v glavnem s tem, ampak recimo jaz vem, da v glavnem iščeš neke, bom rekel tako, domačnost, pa bom rekel, da bi... Eno sredino vmes, ampak... glavnina, ki je pa tisto, kar gost potem okusi. Ne? In bom rekel, zviram, ko se srečuje s prijateljem, pa s kolegi, ne? Kaj ti nanese, ne? Kje si dobro jedo, ne? Vse je inventar, bom rekel, zelo pomembno, ne? Ali pa to. Ampak tisto glavno je pa, bilo je okusno, bilo je dobro, bilo je, seveda je tukaj zraven pa komponent veliko, ne? Prijaznost, bom rekel, vzdušje, ena toplina, lokala in vse ostalo. Potem to oriše na svojo celoto, ne? Gotovo so naši gledalci že postali lačni, ko govorimo o hrani, o pijači, o vinu in tako naprej. Pa bi mečkan se še preusmerili na drugo področje. Kaj je tisto, kar vam gostincom dela sive lase? Mogoče kakšni problemi, ker za vse tri? Ja, nekak imamo skozi občutek neke represije, ne, na našem področju in... In če zdali več te papirologije, samih nekih papirjev, ki te v bistvu kradejo čas, da bi se lahko posvetil kakim, recimo, našim stvarem, za katere v bistvu živimo, v katerih razmišljamo. Tukaj bi jaz izpostavil, recimo, vse te zadeve, ki nam jemljajo čas in nas v bistvu odrivajo tega našega šanka po te naše kuhne, nekaj v tem smislu. Pa Fanika?
Očitno je veliko tega. Očitno je veliko tega, ampak mene je najbolj zbodlo to, če se spomnimo, zdaj je mogoče mečken je utihljeno, ampak drugače. Kase. Dejstvo je to, da kasa mora biti, pregled mora biti in nam gostincom ni v interesu, da bomo mi ne vem kaj počeli, ampak oni, zakonodaja je to sprejela ali pa drugače povedano, mediji so nas vse obeležili, kot da smo zločinci ali pa ne bi mogoče zdaj izraza omenila, ker bi bil mogoče pregrob, ampak dejansko jaz pravim temu tako, po domače povedano, da čisto se gostince ne morajo oni počesati čez en glavnik. Oni morajo razlike delati od bifejev, od gostincev, od ljudi, ki imajo ljudi zaposlene, od gostincev, ki imajo vse obveznosti plačene, ki nikdar niso imeli nobenih sodnikov, nobenih odvetnikov in tako dalje. Tako da jaz mislim, da to, ki bi mogla naša država še veliko selekcije narediti in veliko bi imela še kaj za narediti, če bi hotla. Ne samo, da vzame recimo eno palco, pa začne red se s palco delati. Potem so tukaj še higijenski predpisi, higijenske zahteve, zato bi Robja vprašala malo bolj provokativno vprašanje. Je res tista hrana, ki je narejena skladno z nekimi higijenskimi pogoji, zahtevami, bolj okusna kot tista, ko so jo nekdaj kuhale naše babice? Ne, to je zdaj smo šli v eno točko, kateri bi smo zagriznali to jabolko, kateri bi lahko razpravljali zelo dolgo. Ne? Bistvo tega, v glavnem, kar je, v glavnem, da vsaka, v glavnem, že vsaka hiša po sebi si da naredi neko standard, v glavnem, po katerem dela in tudi ta, bom rekel, HACCP, ne, ki ga mi zdaj uporabljamo, je tako. To se je že prej uporabljalo. Vsak ve, da v glavnem mora imeti neko higieno, kajti, če bilo česa pride, v glavnem gostin sam trpi. Samo njemu potem doben drug ne pomaga. V glavnem, to je ena varovalka, v glavnem že samega gostinca, da ima neko red svoj, bom rekel, v svojem lokalu, v svoji kuhni in skratka, v glavnem kvaliteta tukaj ni izboljšana, bom rekel, proti zaradi prej. Zaradi tega. To je vse ostalo. Ampak nas prisiljuje v neke stvari, v glavnem, ki potem tudi ni, mogoče niso najbolj jasne, v glavnem, kaj iščejo. Vsi pa se trudimo, da v glavnem, da ne pride dobilo česa v kuhni, da imaš najbolj pošlihtan, ampak kaj. Od nas gosti zahtevajo, da smo čim bolj hitri, da tistim med svojim procesom dela marsikatero stvar grešiš, pa ne izgleda mogoče najbolj lepo, estetsko, ampak na koncu, v glavnem, vsaka kuhna profesionalna se vsak dan pospravi, vsak dan se v glavnem naredijo določene stvari, ki pripomorejo k tem, da v glavnem, da ostajamo v glavnem, da ne pride do nečesa, kakšnih okušov od tega. Je pa to, ne, da nas te predpisi in veliko energije puščamo v nekih pisarnah za računalnikom z nekim stvari, namesto, da bi se evidence, mogoče posvetali. Evidence, da bi se posvetali, mogoče, bom rekel, tistim novitetam ali pa vse ostalo. Najlepše je biti v kuhni, ustvarjati ali pa vse ostalo. Ta poklic je umetniški, ne, in da nekdo nam zahteva v glavnem, koliko smo materijala porabili za eno stvar, to je absurd. Mislim, gledajte, vsaka stvar lahko vržeš, eno stvar ti ne rata, moraš začeti drugo delati, prepečeš to, ampak to je to, ne? Ampak nekdo to zastopi, ampak kot sem že prej omenil, ne? Pri nas prišejo te neke predpise, tisti, ki v glavnem mogoče nikoli niso bili v kuhni, nikoli niso ve. Tako, in bomo nas res meče vse mogoče v isti koš, pa ni glih to. Ne? V glavnem, potem tako, in ste gostinci postali neki pisarniški moli, kolikor razumem, tako da bomo kar zaključili to temo, kar najbrž. Bo predolgo trajalo, ne? To bi bila pa res predolga. Ker se pač bližamo koncu našega prijetnega klepeta, nismo še nič govorili o ocenjevanju. Vemo, da ne vem, hoteli imajo zvezdice in tako naprej. Kako je pa v gostinstvu s tem? Slišala sem, da obstaja kot neka blagovna znamka Gostilna Slovenija, ko se pridobi pod določenimi pogoji nek certifikat, ki je označen potem zvonom. Mislim, da vaša gostilna to ima, če se ne motim. Pa še mogoče malo provokativno vprašanje, kako je pa z Michelinovimi zvezdicami pri nas?
ste mogoče vi, kateri izmed tistih, ki to imate, ker se za vse tri enako vprašanje? No, jaz v bistvu poznam, v Sloveniji niti nisem bil v nobenem lokalu, ki bi imel te Michelinove zvezdice. Edino na Hrvaškem sem bil, sem to videl in kaj svem, vsak se mogoče bori, da dobi nek certifikat z nekega področja, da si v bistvu s tem dviguje v bistvu tudi ten renome, da to ljudje vidijo, da to upazijo, da pridejo to probat. Jaz mislim, da vsaka taka zadeva vleče en krog kupcev, ne, v bistvu te gostov. Tako da, v bistvu, kaj svem, se mi pa glih ne zdi, da tlele pri nas, da so te razno ocenjevanja, sicer tudi z drugačnih področji, zelo uspešno. Jaz mislim, da si moraš kar sam zgraditi zaupanje enega kroga ljudi, en renome in tako naprej, da ti včasih neke zvezdice tudi veliko ne pomaga ali pa neke takšne zadeve. Ne. Gospa Fanika, vi imate ta znak kakovosti. Kaj pa ste kdaj mogoče razmišljali, da bi pa še korak više stopili? No, jaz mislim, da zdaj sem pa že jaz v takih letih, da bi lahko se s tem znakom oziroma kvaliteto Slovenije, ko smo tale zvon dobili, zaključila. Je pa še mogoče generacija za nami, ki bo mogoče to nadaljevala. Dejstvo pa je, da potem za tem zvonom potem tudi moraš stati in moraš tudi imeti gotove stvari urejene in pa na jedilnem listu pač morajo biti stvari, da tudi zagovarjajo oziroma da odtehtajo ta zvon, ki visi na hiši. Morda je pa Robi primeren, je mlajši, razmišlja. No, to je moje mnenje. V glavne zvezdice se dodeljuješ kar sam. No? V glavnem če v glavnem si... Pa zadovoljni gosti. Zelo na malem v glavnem področju, v glavnem na tem lokalnem in v glavnem tu si napak skoraj ne moramo prvošt. Tako da jaz pravim, da s tistim zadovoljnim gostom, ki pač širi neko, bom rekel, ki reče, da si bil zadovoljen, pa skratka, da se dober glas širi, ne, naprej, si pač ustvariš tiste svoje zvezdice in titule in vse ostalo, ker vse ostalo se mi zdi, da je tudi malo medijsko to, v glavnem prenapihnjeno, v glavnem pojavljajo se samo ene iste, bom rekel, lokali, obrazi in tak, da je pozdravljam vsako to ocenevanje, ampak jaz mislim, če si nekdo zasluži dobro, da ni treba, da si tisto reklamo mora sam plačati, ne? Kar je veliko krat, ne? Pravijo, ne? Smo pa vas zasledili ali pa zbrali, to pa stane toliko pa toliko. Ne, zakaj? Če si nekdo ostane, dajte ga, mislim, dobro se spromovirati naprej. In to je, bom rekel, tudi mogoče prek drugih teh naših ustanov, ki so gospodarska zbornica ali pa to. Vse, to ni treba. Jaz mislim, da si to nekdo zasluži, če nekaj doseže, pa če se dobro sliši v njem. Ne? Mm-hmm. Tako da je spravim, da moje merilo je tako. No? V glavnem, mislim, da se vsi gostinci s tem strinjajo, da mi imamo radi gosta, ki gre zadovoljen. Ne? Pa s polnim želočkom. Ja, pa s polnim želočkom. In če to dosežemo, jaz spravim, da pol tem... Je najbolj pomembno. Pomembno. Je pa res, da v glavnem, kaj se vem, v glavnem na mednarodne ali pa te Michelinove, ne, ki so zelo pomembne, to je en, bom rekel, en korak naprej, eno dokazovanje, mogoče tizga samega sebe, ne, da slediš. Tudi vprašanje, če bi v naše okolje to sodilo, ne? Ja, mi smo zelo malo, ne, se pravim, to plus tega, da naši gostje v glavnem nam zaupajo mogoče kakšne enostavne stvari, za kaj boljšega pa rajše tudi oni grejo kam drugam probati, ne. Čisto za konec, ker se bliža praznični čas iz naših kuhin, bo zadišal bom po prazniki, bi vsakega izmed gostov vprašala, kaj predlagate za določen meni, gospa Fanika, za Martinovo? Oja, za Martinovo bi či sigurno mogla biti pečena gos, pečena račka, domači mlinci, rdeče dušeno zelje, pečen kostanj, ne sme manjkati mošta, ne sme manjkati potice in to ne bi bil simbol Martina, recimo. Miha, za Božič? Ja, za Božič nekak bi lahko sestavljen tak jedilnik. Na božični večer na silvestrsko se nekaj ne sme jesti. Ne? No, jaz bi tle mogoče ponudil kakšne ostrigarje po kraško, recimo za potem neko kremno juhco.
za glavno jed kakega purana ali pa kakšna divjačina, lahko tudi mešanca s prilogami, pa na sladico, ki ima malo vonja po cimetu, mogoče kaka taka značilna del s cimetom ali pa kakšna hruška z modro frankinjo s cimetom, ne. Kaj pa za Silvestrovo? Za Silvestrovo mislim, da drži, da ne smeš jesti perutnina, ne, kar nazaj. Ja, kopljeni nazaj. Silvestrov je tak večer, v glavnem, ki pa dopušča, bom rekel, veliko stvari. Zdaj možnosti, je pa tudi odvisno, v kakšnem krogu si. Teda tole bi bila zelo široka tema, ne, glede menija. Skratka, če si v domačem krogu, pravi, ne boš tisto narediti, v glavnem, kar imajo vsi radi. Ne? V glavnem je pa res, da silvestrski večer, to je, bom rekel, stvar o tem, kar vedno povem, za silvestrski večer je treba večkrat jesti, ne? In po malem. Ne? Zato se zdaj mogoče, v glavnem, če se praznuješ v kakšnem domačem krogu, v glavnem te fingersi, te mali prigrizki, čez cel večer, v glavnem, da so razporejeni, je to zelo super. Ne? Če si na kakšnem baketu, seveda, tam so predjedi, pa juha, pa tople predjedi, pa glavna jed, pa to se razve, bom rekel, gre čez cel večer, da je ta meni. Ne? To je en slow food, ki te prepelja do, bom rekel, do euforije, do polnoči, do nazdravljanja, do šampanjčka, do vse ostalo. Je pa to zopet, da ne bi čisto rekel, pa dajmo tole me zapredjeti v to, pravim, da naj se jedi v glavnem manjših količinah, večkrat, več izhodov, vmes s kakšnimi drobnimi pozornostmi, ko pravijo pozdrav iz kuhne ali pa pozdrav tam. Ne. To so te, bom rekel, novi pristopi, da je cel večer recimo popestren s hrano, in da se druži, ne, in se navezuje. Vemo pa, da je, bom rekel, ta praznovanja potekajo, se pravim, v različnih krogih, ne, od tak, da moramo gledati, no, če si v domačem krogu, na otroke najprej, ne, ne brez odcvrtega, ne smeje biti, ne, ne, brez takih. Če se pa, bom rekel, v kakšni družbi, v glavnem prijatelju, pa vse ostalo, pa moraš oceniti, v glavnem, kaj vsi pač tista družba ima najboljše, pa da tista se postreže. Skratka, novo leto je specifično, no? In bi se dalo njem veliko teh menijih. Ne? Se vemo, sestaviti tako, več menijo. Sestaviti več, ampak poudarek je pa na tem, no, da bi imel, da bi bilo to več izhodov, več hrane, manj, količinsko manj, da te ne teši, da se lahko malo da ni potrebno po novem letu hujšati. Ja. To je to, ne? To je, da bi jaz tako. No? Vsem skupaj, hvala lepa za prijetno druženje. Hvala. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost. Če ste morda glih pri obedu, pa dober tek in na zdravje.